Slovenska demokratska mladina se pridružuje mnenjem in podpira stališča nosilne resolucije 10. kongresa Slovenske demokratske stranke, Družba svobode in odgovornosti. Slovenska demokratska mladina priznava dosežke Slovenske demokratske stranke in njenih predhodnic pri osamosvajanju Slovenije, saj tudi sama, kot prva pobudnica plebiscita, nosi del odgovornosti za vzpostavitev samostojne države Slovencev. Mladi se zavedamo, da živimo v državi, ki so jo ugrabile elite, katerih večina izhaja iz centrov moči prejšnjega totalitarnega sistema, v državi z nedokončano tranzicijo. Slovenska demokratska stranka je vedno znala prisluhniti potrebam mladim. Tako je recimo v prvi Janševi vladi prišlo do sprememb na področju štipendijske politike, v srednje šole se pa je uvedlo brezplačno oziroma subvencionirano dijaško prehrano, ki je takrat mnogim dijakom sploh prvič ponudila topel in užiten obrok v šoli. Druga Janševa vlada, ki je sicer žal trajala samo 1 leto, je mladim prinesla subvencionirane mesečne vozovnice za dijake in študente, ki v nekaterih primerih prinašajo prihranek preko 1000 evrov na šolarja v družini. Pripravljate pa so se začele tudi spremembe štipendijske politike, ki bodo popravile krivico, katero je prinesel zakon o uveljavljanju pravic iz javnih sredstev. Zagotovo pa so mladim dolgoročno najbolj v korist sprejete prepotrebne reforme, ki poleg spodbujanja zaposlovanja mladih prinašajo tudi omejevanje zadolževanja na račun mladih in na račun prihodnjih generacij. Največja nevarnost prihodnosti Slovenije in tudi nadaljnjim demokratičnim procesom odločanja pa Slovenska demokratska mladina vidi v ekstremistični manjšini, ki spodbuja anarhizem in nedemokratične vzvode oblasti. Slovenska demokratska mladina meni, da se moramo tudi v skladu s tezami resolucije takemu ravnanju upreti, ne smemo tiho čakati, da pridejo po nas. Takšnemu ravnanju, ki je v preteklem stoletju neštete narode in družine stalo vsega, moramo reči odločno ne. Zato Slovenska demokratska mladina torej podpira in se tudi pridružuje resoluciji Slovenske demokratske stranke ter jo pozdravlja.